Vsekakor se mi zdi, da v letošnjem letu, ko nas je presenetila evropska pomlad, da se je zdelo, da vsaj na trenutke, da je svet prav na robu kaosa, da je čas krize, upanja, represije in svobode. Videli smo brutalnost, pa tudi trpljenje nedolžnih ljudi. A tudi najbolj težke okoliščine se mi zdi, dajejo upanje in vlivajo vsaj malo optimizma. Samomor mladega Tunizica, ki ni videl prihodnosti zase, je sprožil demokratično revolucijo, ki spreminja Severno Afriko, Bližnji vzhod in upala bi si reči tudi nas same. V revoluciji kot v romanu, je nekoč rekel Alexis de Tocqueville, je najtežji del njen konec. Graditev demokracije, ki nikoli ni popolna, je počasten in pogosto nepredvidljiv proces. Sprememba mora priti od znotraj, a podpora temu procesu mislim, da je vendarle v našem skupnem interesu. Ali Evropa v času od te arabske pomladi našla prave odgovore na spremembe v arabskem svetu? Kako se je na te spremembe odzvala Evropska unija, predvsem z evropsko sosedsko politiko, katero je v razpravi, ki se dogaja sedaj v Evropskem parlamentu, omenil Ivo Vajgl? Dejstvo namreč je, da evropska sosedska politika ostaja ključni element zunanje politike Evropske unije. Že v letu 2009 so bila zaskrbljujoča poročila Organizacije združenih narodov o razmerah v arabskem državah, vendar se Evropska unija vse do te pomladi v Tuniziji, v Egiptu, ki se sedaj preveša pravzaprav v zimo, v Libiji, Siriji, deloma tudi Jemnu, ni zdelo se Evropske unije pravzaprav niti potrebno, da svojo politiko do sosedov na južnih obalah Sredozemlja preoblikuje. Ta politika se je začela v letu 1995 na pobudo morda enega do sedaj najuspešnejših predsednikov Evropske komisije, Jacquesa Delorsa, pod imenom Barcelonski proces. Hkrati je na polsko-švedsko iniciativo bilo ustvarjeno tudi vzhodno partnerstvo, ki bi omogočilo nekaterim državam članicam EU, da ukrepijo svoje odnose sosedi na vzhodu. Barcelonski proces je sicer privedel do evrosredozemskega partnerstva z zelo optimističnim ciljem preoblikovanja mediteranskega bazena v prostor dialoga, izmenjave in sodelovanja, ki bi zagotavljal mir, stabilnost in blaginjo. Število držav članic se je sicer povečevalo, krepila pa se je tudi kritika tega procesa, ki ni prinesel pričakovanih rezultatov ali uspehov in ta kritika je dosegla svoj višek v letu 1995 na vrhu v Barceloni. Predvsem recimo so se takrat razpravljala definicija terorizma in kaj naj to bi bilo. No, tri leta kasneje je Francija pravzaprav orkestrirala ustanovitev Unije za Sredozemlje. Namreč sedanji francoski predsednik Sarkozy je v svoji volilni kampanji predlagal Sredozemsko unijo, ki bi slonela na modelu Evropske unije, imela tudi podobne institucije, sključno recimo z banko in ki bi bila alternativa Turčiji za članstvo v Evropski uniji, hkrati pa tudi forum za dialog med Izraelom in njegovimi arabskimi sosedami. To idejo sta prav z navdušenjem takrat podprla Egipt in Izrael, Turčija seveda ne, med članicami Evropske unije pa nepresenetljivo prav Francija, Italija in Grčija. Nemčija, predvsem Angela Merkel, se je bala tveganja delitve Evropske unije, predvsem njenega jedra, se pravi Francije in Nemčije. In ko je Slovenija prevzela predsedovanje Svetu Evropske unije, je tedanji ministerski predsednik Janez Janša dodal
kritiko tej ideji, češ da ne potrebujemo duplikacije institucij oziroma institucije, ki bi pokrivale del Evropske unije in del sosedstva v južnem in vzhodnem sredozemlju. No, zaradi številnih pomislekov, med drugim tudi v civilni in poslovni sferi, se je predlog Sredozemske unije preoblikoval v Unijo za sredozemlje. Na mesto predlaganih institucij smo tako dobili redna srečanja, dva predsednika in pa sekretarjat s sedežem v Barceloni. No in s tem se je začela ta nova faza barcelonskega procesa s sodelovanjem predvsem na štirih področjih. Politike in varnosti, ekonomije in trgovine, socialno-kulturno področje, recimo važno za izobraževanje in pa notranje zadeve in pravosodje, recimo pomembne za migracije. In pa, kar se razlikuje, ne, ta unija od barcelonskega procesa, so predvsem to, da ima določene projekte. Recimo o zanimiva, recimo, ne, morske kopne poti, civilna zaščita v primeru nesreč, posebno zanimiva, recimo, alternativna energija, ne, solarni mediteranski plan, potem visoko šolstvo in znanost, v okviru katerega je bila v juniju 2008 ustanovljena tudi Evrosredozemska univerza Emuni v Piranu. Zdaj, če gledamo recimo razne analitike ali komentatorje ali če samo opazujemo, kako se je pravzaprav ta proces nadaljeval, potem bi pravzaprav lahko rekli, da ni nikakršnega dvoma, da ta proces ni dovolj uspešen ali da ne daje pravzaprav pričakovanih rezultatov. Kaj so razlogi za to? Eno, kar je tudi omenil Ivo, je pravzaprav pomankanje jasnih skupnih ambicij v Evropi in pa večinoma medvladno sodelovanje v nasprotju z nadvladnim oziroma s komunitarno ali skupnostno metodo. No in čeprav obstaja neko širše stališče, da bi morala Evropska unija imeti lastništvo evropske sosedske politike, tako v vzhodni, kot tudi v južni razsežnosti, je bil ta proces pravzaprav bolj uporabljen strani nekaterih držav članic in večinoma res bivših kolonialnih sil, da izpolni svoje lastne interese in to na račun regionalnega dialoga in sodelovanja. Ne, če pogledamo recimo dve področji, kar se tiče trgovine, kaj je tam Evropa pravzaprav dosegla. Pogajanja o odpravi carin ali pa drugih netarifnih ovir za industrijsko blago, kmetijske projekte in tako naprej, so izredno dolgotrajna in težavna. Mnoga potekajo tudi v okviru svetovne trgovinske organizacije. Kar se tiče mobilnosti ljudi, migracij, so nekatere države članice Evropske unije zelo trmasto upirajo, ne? Večji mobilnosti prebivalstva, se pravi svobodi gibanja, predvsem zaradi strahu, perceptiranega strahu novega vala priseljencev. Namesto komunikacij z ljudmi v arabskih državah, se je Evropska unija tudi usmerjala bolj na vlade in vladajoče elite in s tem striho sprejemala dejstvo, da so te elite zlorabljale svojo moč nad svojimi državljani. Tako da je pravzaprav popolnoma jasno se mi zdi, da so se evropski odnosi do teh držav, da je te odnose pravzaprav dominirala skrb za varnost, varnostni vidiki. Ne? Imeti to ozemlje ali pa to območje čim bolj stabilno. In rezultat tega pristopa je bilo ignoriranje ponavljajočih se kršitev človekovih pravic, tudi v zameno za napore teh režimov proti recimo verskemu fundamentalizmu, terorizmu, nezakonitemu priseljevanju. Demokratična gibanja v arabskih državah so sprejela le zelo milo, plašno podporo, evropsko podporo zaradi strahu pred političnim islamom. Nekateri pa so celo trdili, da so zahteve po svobodi, demokraciji, enakosti in dostojanstvu v arabskem svetu šibkejše kot drugod. Seveda, nedavni politični pretresi so pokazali, da so bili v veliki zmoti.
Zdaj, druga, čisto tudi iz tehničnega vidika, ampak zelo praktično važna, je pa to, da pravzaprav Evropska komisija, čeprav je poskušala, ni uspela uvesti nikakršnih meril o uspešnosti, o napredku demokratizacije, povezane s pomočjo, ki se je dala, finančno pomočjo, ki se je dajala tem državam. In prav večletno načrtovanje pomoči je pripomoglo k temu, da se je preprečevalo tako imenovano pravilo ali princip more for more ali več za več, ne? Da se nagradi tista država, ki pravzaprav spostavlja reforme demokratičnih institucij, pravnega reda, spoštovanje temeljnih svoboščin in tako dalje. Ker to pač ni bilo več pomembno, denar je bil že obljubljen in je prišel. In morda najpomembnejše za nedovoljšni uspeh tega procesa je bilo pomankanje napredka mirovnega procesa na Bližnjem vzhodu, v Zahodni Sahari in ne nazadnje tudi na Cipru. Tako da mnogi trdijo, in jaz se s tem pravzaprav kar strinjam, da je Unija za sredozemlje nesmiselna kot politični in varnostni okvir. Zdaj, zahteve milijonov ljudi arabskega sveta po dostojanstvu, svobodi, demokraciji so evropsko politiko resnično do tega dela sveta postavile vprašaj. In šele takrat so pravzaprav več ali manj vsi se začeli zavedati, da ni le neučinkovita, temveč da se je osredotočila na napačne igralce in na napačne prednostne naloge. Merila je sicer visoko, vendar ni prinesla oprijemljivih rezultatov na področju demokracije, vladavine prava, stabilnosti in varnosti. Pregled oziroma revizija evropske sosedske politike, ki se je dogajala v tem letu in ki je pravzaprav posledica te evropske pomladi, ki ni ustvarjala upanje samo v tem delu sveta, ampak končno tudi za prenovo in ponovni zagon južne razsežnosti evropske sosedske politike, novega partnerstva na novih temeljih. Zdaj, Evropska unija, njene države članice so se odzvale po mnenju nekaterih počasi, v omejenem obsegu, po mnenju nekaterih, ki poznajo dolgotrajnost procesov odločanja v Evropski uniji, pa relativno hitro. Kakorkoli že, po januarski staji v Tuniziji in februarski v Egiptu so se evropski voditelji marca letos zbrali v Bruslju in Evropska komisija skupno z novo zunanje politično službo in visoko predstavnico Lady Catherine Ashton je objavila skupno poročilo Partnerstvo za demokracijo in skupno blaginjo z državami Južnega sredozemlja. Ti si kar zajami sapo. Bom, hvala lepa. Zaradi časa, ne. No, 24. maja pa je Catherine Ashton skupno s komisarjem za širitev, ne, to je pomembno, ne, Štefanom Fülejem predstavila to revidirano oziroma novo evropsko sosedsko politiko in evropski zunanji ministri so jo sprejeli v juniju letošnjega leta. Ta nosi naslov novi odgovor na spreminjajoče se sosedstvo. Mislim, da ni prevedena v slovenski jezik, nisem našla. No, zdaj, tudi če ni važno, je bil to hiter odgovor, je bil to dolg odgovor. Mislim, da je pomembno vprašanje v tem, ali je odziv zadovoljujoč. Ne? Ta nova politika vključuje politično podporo in pa dodatna finančna sredstva. Zdaj, to nekaj je. Evropske institucije so ponovno predstavile svoje prednostne naloge in sicer demokratično preobrazbo, podporo civilni družbi in pa trajnostni gospodarski razvoj. To ni nič bistveno novega, nič revolucionarnega, čeprav so te prioritete kar ambiciozne. Kar je mogoče novo je to, da bo pomoč pogojevana. Ne? Se pravi ta pogojevanost, ne? Ta princip več za več. Hkrati se bo podpora Evropske unije prilagajala specifičnim potrebam vsake države. Izboljšal naj bi se tudi dostop do trga Evropske unije, predvsem za kmetijske pridelke, in pa naj bi se pospešila ali pa recimo
olajšala svoboda gibanja državljanov južnega, držav južnega in vzhodnega sredozemlja v EU in v državah EU, predvsem za mlade. Torej, na kratko, južni soseščini Evropska unija v teh dokumentih s to politiko ponuja enako vrsto partnerstva, kot že obstaja za vzhodno partnerstvo. Ne? To je večje gospodarsko sodelovanje in pa večja mobilnost. Mobilnost je vsekakor precejšnje upanje številnih Arabcev in v tem smislu Evropska unija predlaga pakte mobilnosti in migracij, ki vključujejo olajšanje vizijske politike, pa dodatni finančni paket v zameno za sodelovanje pri migracijski politiki in boju proti nezakoniti imigraciji. Ne? To poznamo že, ko smo se priključevali recimo Evropski uniji in tudi iz vzhodnega partnerstva ali pa recimo balkanskega prostora. Temu so potem sledili v plani za povečanje finančne pomoči južnim in pa vzhodnim sredozemskim sosedam za 1,2 milijarde že v proračunu 11-13, dodatna posojila Evropske investicijske banke in pa v Londonu stacionirana Evropska banka za razvoj in sodelovanje je ponudila svojo ekspertizo. Ampak izziv te nove politike bo po mojem tem, koliko bo Evropska unija in njene članice lahko res uresničile cilje teh predlogov. To namreč ne bo lahka naloga. Nekatere razloge za to je že Ivo prej naštel. Ampak mislim, da tudi ne vemo, kam bo tranzicija južnega sredozemlja vodila. Končno tudi severnega sredozemlja. Tudi tam zdaj sledimo padcu in formiranju novih vlad. Poleg tega bo Evropska unija morala prepričevati doma gospodarstvenike, kmetijski lobi, ki je izredno močan, da bi se morali odpirati evropski trgi tudi recimo za kmetijske pridelke in druge proizvode, da to je pomembno. Hkrati bo morala pojasnjevati javnemu mnenju, da večja mobilnost ali večja migracija iz južnega sredozemlja ni resna grožnja evropskim trgom dela in nacionalnim socialnim sistemom varnosti, sistemom socialne varnosti. Poleg tega se bo morala zelo močno držati tega koncepta več za več. Pojasniti jasna merila, postaviti časovnice in močno vključiti v celoten proces oblikovanja te politike nacionalne parlamente in civilno družbo. In zato bi morala biti prizadevanja EU osredotočena tudi na krepitev civilne družbe. Ne samo recimo kot neko obrambo pred možnimi prihodnjimi avtoritarnimi režimi ali za ustvarjanje zdrave opozicije v prihodnjih vladah. No, prav tako pa bi morala zagotoviti pomoč za spodbujanje regionalnega sodelovanja, ki se je po mnogih letih, bi lahko rekli, v arabskem svetu s temi gibanji, s temi vstajami, revolucijo ponovno začelo vzpostavljati. No, in nekateri pravzaprav dajejo za primer, če ne vzgled takšnega sodelovanja, pobudo za porečje reke Nil, ki vključuje 9 držav plus Eritrejo. Torej, na kratko, kot je videti iz teh dokumentov, bi lahko ta politika bila uspešna le, če bo vztrajala pri odgovornosti vlad glede vprašanj človekovih pravic in demokracije. To pomeni, da stabilnost za vsako ceno ne more biti več sprejemljiva. Seveda pa bodo tudi arabske države ocenjevale kredibilnost naporov Evropske unije, da bo odprla svoj trg, da bo omogočila mobilnost njihovih državljanov, da bo dajala finančno pomoč za ekonomski in demokratični razvoj. Ali je resnični napredek in zbliževanje obeh strani sredozemlja možen? Je veliko vprašanje. Mislim, da bi Evropejci morali razumeti, da so spremembe globoke in da lahko ta, da je ta
Težko je govoriti o dosledni strategiji, ampak ta ponujena politika uspešna le, če bo delovala pozitivno in iskreno. In tu pridem pravzaprav do mojega zadnjega in morda najbolj pomembnega vprašanja. Ali ta politika sploh je pravi odgovor na izzive, ali ostajamo brez ustreznih odgovorov? Kajti po mojem mnenju, pač kolikor sem uspela pogledati razvoj te politike in njene učinke, bi morali začeti z radikalnim in ponovnim premislekom že glede samih analiz, na katerih temeljijo naši odnosi z večino evropskih držav. To se pravi premisliti svoje polstoletne ali večstoletne odnose ekonomske, politične, socialne in kulturne z arabskim svetom. Drugo vprašanje je, ali res vemo v veliki količini informacij in dezinformacij in včasih tudi blokade informacij, kakšna je situacija, s katero se soočamo sedaj. Ko se odvijajo te demokratične spremembe v številnih arabskih državah in ko izraelsko-palestinski konflikt ni bliže rešitvi ali morda celo dlje od nje kot kdajkoli prej. Nemogoče je reči, da bodo nove vlade v nekaterih arabskih državah bistveno spremenile svojo politiko ali držo do Izraela. Prve indikacije iz Egipta kažejo na kontinuiteto prejšnjih politik, ne glede na te incidente, ki so bili na skupni meji v poznem poletju. Medtem pa je treba vedeti, da je Izrael sam nedvomno izpostavljen tveganju, da se bo povečal pritisk javnega mnenja arabske ulice v odsotnosti avtoritarnih vladarjev, ki so se lahko sami pogajali z Izraelom in hkrati brutalno zatirali glas lastnega ljudstva. Začasni sporazum o načrtu palestinske vlade s podporo Fataha in Hamasa je pravzaprav dober primer tega, ker ta sporazum ni le produkt bolj prožnega odnosa egiptovskega vodstva do Hamasa, temveč predvsem pritiska z ulice. Ljudje so se pač enostavno naveličali biti talci rivalskih skupin. Jaz mislim, da bo Evropi pravzaprav ne bo mogoče, da se angažira v trajnostno in celovito sodelovanje z arabskim svetom brez rešitve tega osnovnega konflikta. Zato bi v Evropi morali pokazati odločnost in ugotoviti, da tu res gre za zgodovinsko priložnost, da poskušamo vršiti pritisk ali spodbujati obe strani, da na miren način rešijo ta spor. V drugih arabskih državah seveda pritisk na ulicah ali demokracija ulice ni usmerjena samo proti Izraelu ali sploh morda proti Izraelu, ampak so ljudje motivirani z nezadovoljstvom, s političnim sistemom in pa elito, pa tudi zaradi ekonomskih in socialnih dejavnikov. Spomnimo se revoluciji v Tuniziji, v Egiptu. Kaj so zahtevali? Ne? Odstop prvo vladarja in vseh tistih, ki so se okoristili okoli njega, zaposlitve in tako naprej, brez pravzaprav nekega karizmatičnega vodje. In pravzaprav je Evropa bi morala narediti nekaj, česar ni vajena. To je neposredno komunicirati z arabskim javnim mnenjem. Če tega ne bo storila in če ne bo oblikovala politične vizije za to regijo in po mojem mnenju jo z dokumenti, ki jih ponuja za revidirano ali novo evropsko sosedsko politiko v svoji južni dimenziji, ne ponuja. Ali bomo zbrali politično voljo za oblikovanje takšne politične vizije? Morda bi jo morali. Končno motivi za to obstajajo. Predvsej je skupnega. Varnost, gibanje,
ljudi, migracije, energetska politika, gospodarska rast, vse to bi nas pravzaprav moralo motivirati, da s polno voljo pristopimo k oblikovanju te strategije. Pri tem pa bi rada dodala samo še eno in zadnje opozorilo, da se zahodni svet, kot je bilo danes že rečeno, resnično imamo občutek veliko krat nagiba k temu, da evropsko pomlad razume v smislu lastnih miselnih vzorcev, zamisli in izkušenj. Naši ljudje ali pa Evropejci pogosto mislimo, da so arabski narodi na poti ali pa celo direktno zahtevamo, ne, kot je bilo, da postanejo demokratične družbe v našem, ne, zahodnem smislu, ki temeljijo na takšnem načinu navanja, kot ga pač mi imamo, pravni državi in tako naprej. In da če se to ne bo zgodilo, da v primeru pomankanja neke močne roke, neki skrajneži uspejo dobiti premoč. Mislim, da sta obe ti razmišljanji napačni in da je morda resnica nekje bliže temu, da morda tudi arabske družbe nimajo tako jasne usmeritve, ker je dolgo časa obstajalo pomankanje javne razprave za njihovo samo odločitev, ki je v končni analizi vedno individualna odločitev. In prav zato bi se Evropa morala vključiti v resnično odprt in iskren dialog. Mislim, da to arabski svet pogreša. Iskren dialog brez umešavanja v razvoj njihovih demokratičnih procesov. Hvala lepa.